Če že ne z nami, pa vseeno dopustimo tej vladi in tem dvem koalicijskim partnerjem, ki sta še ostala, da vseeno rekonstruira vlado, kajti v našem interesu zagotovo je, da vlada še naprej, ne vem kako ne se pravzaprav izrazim pravilno, da ne bo kdo užaljen, pa recimo temu levo-liberalna opcija. Nikakor namreč ne želimo, da prevzame vodenje te države desna tranzicija. Ampak prav to nezaupanje, ki ga uživa vlada v tem trenutku, odpira vrata tej tranzicijski desnici, ki v zadnjem času s svojimi izjavami, svojimi komentarji, z rušenjem inštitucij države, tudi predsednika države, ne skuša vplivati na državljane in seveda ustvarjati vtis, da so oni tisti edini rešitelji te države. Med drugim celo predlagajo zmanjševanje davkov v času krize, ki vemo vsi zelo dobro, da v primeru, če zopet pridejo na oblast, bojo našli milijon razlogov za to, da zakaj ta ukrep ni dober.